Dragi bratje in sestre, gledalci vašega kanala, lepo pozdravljeni. Človeka kar prevzame Jezusovo navdušenje nad rimskim stotnikom, nad njegovim ravnanjem in njegovo vero. Njegova izjava je močna in izzivalna. Toliko vere nisem našel pri nikomor v Izraelu. Ta izjava je gotovo farizeje zabolela. Namreč imeli so se za tako pravične in verne. Jezus pa je pohvalil vero nekega pogana. Pa si poglejmo tega rimskega vojaka malo bolj podrobno. Bil je stotnik rimske vojske, ki je okupirala Izraelce, jim vzela svobodo in je bila zato osvražena in edina želja judov je bila, da bi se osvobodili izpod rimskega jarma. Zato so sanjali o odrešeniku, ki bo politično tako močan, da jih bo popeljal v boj in jim tako zagotovil svobodo. In prav tu je bil največji konflikt med Jezusom in farizeji. Farizeji so sanjali političnega odrešenika, Jezus pa jim je govoril o duhovni svobodi, osvoboditi izpod jarma greha. Ta rimski stotnik se ni obnašal kot sovražnik judov. Simpatiziral je njihovo vero, celo shodnico jim je dal se zidati in kot takega so judje tudi sprejeli in Jezusu rekli, vreden je, da mu izpolniš prošnjo. To je izjemen primer, da so judje prosili za pogana, se pravi nasprotnika. Stotnik, ki je poveljeval stotim ljudem, ni bil samo dober oficir, ampak tudi dober in čuteč človek. Ko je videl, da njegov služabnik trpi in da je na tem, da umre, je iskal pomoč in rešitev. Slišal je za Jezusa, za njegovo čudežno moč in je brez pomisleka poslal Jezusu odposlance s poročilom in prošnjo, naj ozdravi njegovega služabnika. Odposlanci so Jezusa našli in mu izročili stotnikovo prošnjo. Jezus ni rabi premišljevati, bi šel, ne bi šel, ampak se je takoj odpravil k stotniku. Blizu njegove hiše mu stotnik pride sam naproti. In sedaj pride to, kar je Jezusa presenetilo. Stotnik pogani izpove trdno in neomajno vero v Jezusovo Božjo moč. Gospod, nisem vreden, da prideš pod mojo streho, ampak reci samo besedo in moj služabnik bo ozdravljen. Jezusa je osupnilo. Kakšna vera, kakšno zaupanje. Ni mogel drugače, kakor da ugodi njegovi prošnji. Te besede stotnika so se zdele v prvi cerkvi tako močne in pomembne, da jih ponavljamo pri vsaki sveti maši, preden prejmemo sveto obhajilo. S tem svojim dejanjem je Jezus pokazal in dokazal, da je odrešnik vseh ljudi, ne glede na vero, raso ali barvo. Želi uslišati prošnjo vseh ljudi, posebno tistih, ki so dobri, pošteni, usmiljeni, dobronamirni. Na nek način izpolnjuje to, kar je prosil kralj Salomon v prvem berilu, da naj bo tempelj, ki ga je sezidal, hiša molitve in kraj, kjer bo Bog uslišal prošnjo vseh ljudi. Ne glede na vero, raso, na narodnost. Tako, dragi bratje in sestre, Bog je usmiljen, oče vseh ljudi in vsem hoče dobro. Zato imamo vsi pravico in možnost iskati njegovo bližino in njegovo usmiljenje. Stotnik je stopil pred Jezusa s čisto vestjo in dobrimi nameni. Bratje in sestre, kakšni pa mi stopamo pred svojega Boga? Kaj in kako prosimo? Imamo tako močno vero, kot jo je imel stotnik. Zaupamo Jezusu, kot mu je zaupal on. Velikokrat smo sebični, polni sovraštva in negativnosti. In potem se jezimo, če se Bog ne ozira na naše molitve in naše prošnje. Bodimo pred svojim Bogom iskreni, ponižni in zaupljivi. In tako bo tudi naša molitev in naša daritev Bogu prijetna.